Tokrat organiziramo že 5 dneve gradbenega prava. Preko 200 udeležencev potrjuje pomembnost tega področja in mi smo zelo veseli in ponosni, da smo na enem mestu uspeli zbrati predstavnike gradbene stroke, tako investitorje, inženirje, nadzornike, projektante, ki bodo v teh 2 dnevih preučili in predebatirali vsa odprta vprašanja, ki se jih na tej poti kažejo. Na uradnem listu smo zelo veseli, da lahko organiziramo dogodke na tako visoko strokovnem nivoju in v bodoče si želimo, da bi razširili to našo dejavnost tudi na druga strokovna področja.